Lepo zdrav, pester teden se počasi končuje in bil je zanimiv. To so novice tedna. Vesel Božič, drage gledalke in gledalci. Naša ekipa je pred tem velikim krščanskim praznikom preverila utrip pred praznovanjem, ki se je marsikje začelo že včeraj. Božič svojo vsebino in sporočilnostjo, ne glede na prilagojene razmere, ostaja za vse čase, poudarja šentjernejski župnik in dekan Anton Trpin. Da se bi ljudje umirili, našli notranji mir, srečo, blagoslov od Boga in da presežejo te razdore, ki so nastali v času epidemije in nekako začnemo novo življenje, bolj umirjeno, bolj spoštljivo in vzajemno drug z drugim. Moliti bi morali predvsem za zdravo pamet, v tem času svetuje Trpin. Ta čas pa je tudi izredno potrošniško naravnan. Ves december so namreč trgovine polne. Tudi današnje dopoldne v novomeškem hipermarketu ni bilo izjema. Ljudje so polnili nakupovalne vozičke, čeprav so nam mnogi zatrjevali, da so prišli le še po zadnje malenkosti. Najavili so se to mladi, da bojo prišli na kosilo, pa da bojo prespali, pa moram malo več jet kupiti. Svinsko pečenko pa piščanca nadevam. Da. Zadnji dan samo kruh, kakšno pijačko, malo sadja, vse drugo imamo že pripravljeno, ja in moja hčerka smo se potrudile včeraj, vse naredile do amna. Goste imamo, veselo bo, vnučka pričakujemo. Večer imamo čist družinsko preprosto, to je to, važno je, da je družina sama rada in da smo na toplem. Vnučka ima rojstni dan in še zmerem nekaj fali, ne? Tako da sem še prišla pogledat. Danes je petek in v petkih imava ženo ribe. Kosilo bova imela, potem pa mogoče kakšen snek kaj za pregrizen. Sem po kakšno kavico pa čokolado pa darilne vrečke. Kaj je torej smisel božičnih praznikov, še vprašamo. To je družinski praznik, ne? Zberemo se v krogu, razdelimo darila, eno zapojemo. Družinski. Družinski praznik, recimo. Za nekatere pa ima Božič precej globlji pomen. Praznik učlovečenja Boga, to, da imamo ljudje iskro Božjo vseb, ampak na žalost jo ali dobro skrivamo ali pa ne znamo videti in potem se Božič pretvori vse to, da se tisoč lučk okrog, v bistvu pa tek za praznimi užitki. Jaz bi rekel, da smo nekako ja, res praznili bistvo Božiča, ne? Se pravi, da se oziramo samo na to, kar pa če vidimo na zunaj, in doživimo pa tega notranjega miru, ki ga Božič v resnici prinaša. Ne? Pri pridnih otrocih se je Božiček gotovo že ustavil. Že 51 let pa se v Novem mestu v najbolj prazničnih dneh leta ustavi dedek Mraz s svojimi pridnimi pomočniki, kar seveda najbolj razveseli najmlajše. Tokrat so ga spremljali tudi plesavci, zopet pa je dobri stari mož obdaril vsakega otroka, ki ga je prišel pozdraviti v središče mesta. Letos bodo tako obdarili preko 3000 otrok. Vsa ta leta decembrsko rajanje z dedkom Mrazom organizira Društvo prijateljev mladine Mojca. Trudimo se vsi ne bi zmogli brez občin, brez donatorjev. In pa se mi zdi, no, da ljudje kar čutijo, da je potrebno pomagati in da je najlepše, če obdariš otroke. Tako da najdemo kljub razmeram poti do otrok. Pred obdarovanjem so imeli plesavci plesnega studija Novo mesto na drsališču predstavo, na koncu katere so poklicali zvezdo večera. To je neizmerna sreča. Ko vidim te male obrazke, te iskrene, iskrive učke, ki komaj čakajo, da pridejo k meni, tako kot jaz sem komaj čakal celo leto. Pristopili smo tako, da je v bistvu Društvo Mojca nas povabilo k sodelovanju. Mi smo se zelo veselili tega. Plesno predstavo je pripravil Željko Božič. Otroci pa seveda so bili željni ustvarjanja, saj je zdaj kar nekaj časa. Nismo imeli priložnosti, da bi lahko pokazali naše plesno znanje. Dobre želje so bile vodilo tega lepega decembrskega večera. Najtežje med ljudmi je biti iskren in prijateljski. Ker ko si iskren in ko si prijatelj, ko tudi pomagaš, ti je vrneno, kaj pa vem, gori severa,
prinesemo kakšne dobre stvari. Kot je postala že prava in prijetna tradicija, pa dobri stari mož ne pozabi tudi na tiste pred malimi zasloni. Gledalkam in gledalcem srečno, zdravo, prijetno, prijateljsko in zadovoljno leto 2022. Naj bo srečno. Jaz pa upam, da naslednje leto spet pridemo. Majhne ali velike, takšne ali drugačne. Sploh ni pomembno. Čarobni praznični čas nam polepšajo prav vse. Jaslice namreč. Mnogi ste jih po tradiciji postavili in okrasili drevesce na predvečer Božiča. Nekateri ste jih že prej. Na Breškem le lučaj stran od rojstne domačije nas prejme, kot pravi, novomeščan po duši in srcu, danes 75-letni Jože Jamnik. Ljubezen do izdelave jaslic ga je prevzela že v ranem otroštvu, ko so jih na skrivaj postavljali v družinskem krogu. V tistih časih je bilo vse bolj revno, skromno ali zelo doživeto. Prav takšno je bilo vselej vzdušje tudi v stanovanju v Novem mestu, ko so jaslice na veliko veselje otrok postajale vse bolj dovršene. Pod njegovo veščo roko so okrog 30 let nastajale in občudovanje vzbujale tudi tiste na novomeškem kapitlju. Vedli so, da imamo doma jaslice in so ene prišli pogledati, ne vem, verjetno sem že pozabil, tudi z kapitla kdo prišel, in so me zagrabili, da bi pač tudi gor delal, ne. In pa sem delal tisto gor, nič nobene robe take ni bilo, sem sam začel delati tele stvari. Ki zdaj krasijo domače prostore. Podrobne replike pastirskih bajt in kapele slikovite velike planine so terjale ogromno časa in truda. Prav od tam prihaja tudi ves za izdelavo potreben material. Jaz sem gor videl, da delavce, ko so prikrivali streho, obnavljali in so bili taki kosi odpadnega materiala in sem šel do tistega mojstra, z veseljem je podaril v ruzek in v dolino. In doma sem jaz potem to obdelal, tako da so rateli skodli, pravijo ona, ali pa šintljni, pravijo. Veliko dela in potrpežljivosti je vložil tudi v miniature dolinskih ramčkov in nekdanjih domovanj viničarjev, ki so premožnejšim kmetom svoj čas pomagali obdelovati vinograde. Največje bilo delo skriteno. Skriteno in z vsem skupaj. No. Ni pa nekjer dodane nobene barve, to je sami naravni materiali. S postavljanjem občudovanja vrednih jasli je skupaj z ženo začel že 1. oktobra. Ona je svetovala, ta hiška treba malo dvigniti, to je treba malo nižje narediti. Tole nekaj Jože naštema, to ono, in jaz njo poslušal in kukor vidite, je imela tudi nekaj prav, ne? Kot še dodaja, bodo jaslice dom in duha bogatile vse do svečnice 2. februarja, morda še kakšen dan dlje. To je čas, ko se tudi verni ali pa neverni nekje ob jaslicah rade ustavijo. To vidimo, kako hodijo po cerkvah, ogledovati, občudovati. To je nekaj slovenskega, nekaj evropskega, to je naša kultura. Konec prejšnjega tedna je staro mestno jedro v Metliki oživelo. Odmevala je prijetna glasba, slišati je bilo smeh ter prijetno kramljanje. Razlog? Praznična tržnica lokalnih pridelovalcev in izdelovalcev. Še bolj preširno vzdušje pa so preprečile trenutne razmere. Zavod za turizem, kulturo, šport in mladino Metlika je pripravil lep praznični dogodek, a žal nekoliko okrnjen. Se mi zdi, da je v potolkih letih v bistvu nekega pomankanja dogodkov, smo se res potrudili, da bi pa letos nekaj izvedli, sicer je v okrnjeni obliki, brez programa, brez ponudbe hrane, pijače, ampak mislim, da je vseeno ena taka priložnost, da se ljudje odpravijo v staro mestno jedro in ga malo oživijo. Obiskovalci so se sprehodili med stojnicami 13 lokalnih ponudnikov. Tukaj lahko vidimo vse od rokodelskih izdelkov do vin, do penin, ker so zdaj v tako praznično vzdušje, po moje vsakemu prav pride kakšna penina.
izdelovalci voščilnic, tudi naši ponudniki iz Hiše Dobrot Bele krajine, ki se z veseljem ponavadi udeležijo naših sejmov. Mi smo prišli podpreti dogodek, ker je res nekaj lušnega, torej, da je Hiša Dobrot pač začela s to akcijo, da se tudi ta zadeva v ulici dogaja, kot vidite, kar lepo zaživelo, lučke, glasba in mi. Tako da ja, smo zadovoljni, ker so tudi ljudje prišli. Vesela sem. Vesela sem, ker so ljudje prišli, pogrešamo stojničarji, druženje in prodajo, tako da ja, sem vesela. Odkar je ta korona, so te dogodki občutno preredki. No, in vse preveč jih je bilo odpovedanih v zadnjih letih. No. Mogli bi biti tega več. Zadovoljiv je bil tudi odziv zadovoljnih obiskovalcev. Odlično, odlično. Sami domači izdelki, lokalna ponudba, odlično. Lepo, da se nekaj dogaja, ko je taki čudni časi. Čudno, da ni na soboto edino, drugače pa krasno. Vse je bilo to običajno, se je to dogajalo v Metliki. Zdaj pa zadnja leta malo tega ni več. Ne? Pravzaprav smo zelo zadovoljni, za ko vidimo v bistvu ponudnike, obiskovalce, lučke, nekako začutimo to praznično vzdušje in na tem mestu pač vsem želimo tudi lepe praznike. Ljubitelji drsanja lahko v Krškem že tretje leto zapored ponovno drsate na pravem ledu. Mestna občina Krško je tudi letos v starem mestnem jedru pripravila drsališče, ki pa ga lahko zaradi korona ukrepov naenkrat uporablja 20 drsalcev. Pri Mladinskem centru Krško, ki upravlja z drsališčem, so z obiskom zadovoljni, po novem letu pa pričakujejo tudi množičnejše obiske osnovnih šol. Drsališče s pravim ledom prinese tudi večje stroške, ki pa so z veseljem, ki ga tovrstni užitki na ledu prinašajo, neprimerljivi. Kar je pomembno je, da je drsališče na voljo mladini in sicer po popoldanskem času, tako da lahko otroci, če že ni snega, lahko vsaj na drsališču občutijo občutke zime in pa seveda tega predbožičnega časa. Na voljo jim je vsak dan med tednom od 15. do 19. ure, ob sobotah in nedeljah od 14. do 19. ure. Zadovoljni so tudi z obiskom. Trenutni obisk je kar velik, poprečno na dan skoraj 50 drsalcev, za vikend 100. Je pa tle malce pogojeno z omejitvami, ki jih upoštevamo, da je naenkrat na drsališču glede na kvadraturo 200 kvadratov 20 drsalcev in ob tem primeru omejimo drsanje na 1 uro. Med našim obiskom so led preizkušali učenci Krške osnovne šole. Na drsališču se imam dober, ampak imam vedno občutek, da bom padel in zato sem še ob ograji. Sem se že naučil ob ograji bolj drsati. Ampak še vedno popadam. Drsalka sem že bil pred parimi leti, ko mi je šlo potem dobro, naslednji dan mi pa ni šlo spet. Smo že bile, smo pa zdaj prvič z šolo. Zelo dober je spet drsat. Učiteljica nam dobro pokaže. Ja, in mislim, da nas bo tudi dobro naučila drsat in pa da tudi nama gre že čitali boljš. Obiskovalci pa ne prihajajo zgolj iz Krškega. Drsalci prihajajo tudi iz okoliških krajev, iz Brežic, iz Novega mesta, iz Radeč, zato ker jim je všeč, ker je drsališče lepo urejeno, ker je urejena drsalna površina in ker je seveda možna brezplačna izposoja drsalk, prav tako pa tudi brezplačno drsanje. Ob ugodnih vremenskih razmerah bo drsališče na voljo tudi med zimskimi počitnicami. V Črnomlju so v četrtek pripravili slovesnost v spomin na dan pred 31 leti, ko so bili uradno razglašeni rezultati plebiscita, na katerem smo se Slovenci s prepričljivo skoraj 90-odstotno večino odločili, da želimo živeti v samostojni in neodvisni državi. 26. decembra tako praznujemo državni praznik, dan samostojnosti in enotnosti. Časov, ko smo bili Slovenci enotni kot še nikoli v zgodovini, so se spomnili na osrednji občinski proslavi, ki so jo pripravili 23. decembra, torej na dan plebiscita, prelomnega trenutka za slovenski narod. V nedeljo bo minilo 31 let, odkar smo enotno stopili skupaj in soglasno ter odločno povedali, da želimo biti samostojni. Kar nekaj nas je, ki se dobro spominjamo tistega obdobja.
Bili smo polni ponosa in narodne zavesti, bili smo povezani in močnega duha. Je z branimi delil spomine slavnostni govornik župan Andrej Kavšek, ki je velik del svojega govora namenil enotnosti. To danes potrebujemo bolj kot kdajkoli prej. Seveda ni vedno lahko in zahteva odrekanje ter prilagajanje osebnih ciljev, a tako je. Mi bi pa to radi spremenili, en drugega prepričali nasprotno, namesto da sprememo našo drugačnost, jo spoštujemo in jo živimo v skladu z možnostmi in priložnostmi. Prostora je in mora biti za vse, saj smo vsi državljani Slovenije, je sklenil župan, ki je ob koncu leta podal nekaj misli glede načrtov za prihodnje leto ter čestita vsem ob državnem prazniku in praznikih. Slovesno so s kulturnim sporedom popestrili člani mladinske vokalne skupine Glasbena matica Slovenije. Ostajamo v Beli krajini. V torek so v Črnomaljskem kulturnem domu predvajali projekcijo dokumentarnega filma Osamosvojitvena vojna v Beli krajini, ki je nastal na filmskem taboru Kolpa 2021 v režiji Maje Vajs. Sledil je pogovor z nekaterimi glavnimi akterji osamosvojitvene vojne, Slavkom Malešičem, Tonetom Šukljetom in Brankom Kobetičem. Prispevek Belokranjcev k osamosvojitvi države je bil velik, a zaradi belokranjske skromnosti so v slovenskem prostoru manj prepoznavni. Skozi pogovor so obudili spomin na prelomne dogodke v noči na 27. juni, ko so vojaki JLA nenapovedano vstopili v Slovenijo in nadaljevali bojno pot po Dolenski. Imaš takoj nalogo, da zapreš most v Metliki in druga naloga, da se zapre prehod Vahta. To smo v načrtih imeli in preko komunale sem sprožil nalogo, da so šli zapreti komunikacijo. In v dobri uri s kamioni zaprli metliški mejni prehod. Vse ostalo je zgodovina. Sicer pa so Belokranjci sodelovali v bojih v Krakovskem gozdu. Iz sovražnikovih rok so prevzeli Vražji kamen, Otovec in Lokve, pri čemer so zajeli ogromno orožja. 900 ton ubojnih sredstev, 100 ton orožja, to je preko 1000 kosov orožja obeh občinskih takratnih štabov in pa 0,6 milijona streliva. V Otovcu je bilo pa zaplenjeno nebojne opreme za opremiti eno divizijo od zvezde na kapi do čelu. V zadnjem času se pojavljajo teze, da je bila teritorialna obramba razorožena, kar pa ne drži, so med drugim pojasnili sogovorniki. To prihaja iz več koncev, zdaj bom rekel, bolj za svoje politične namene razno razne to izkoriščajo in čijo zaničevati dogodke pred 30 leti, kar pa seveda nima nobene osnove, čeprav kot vsaka stvar lansirana dobi svoje pristaša in se to pol širi naprej. Ne. Resnico o takratnih prelomnih dogodkih so v zvezi dokumentirano prikazali z izdajo zbornika Orožja nismo oddali. V Sloveniji je v nedeljo stekla akcija Cepilni dnevi, s katero so poskušali do vključno četrtka z daljšim delovnim časom cepilnih centrov in mobilnimi enotami dvigniti precepljenost prebivalstva proti COVID-19. V kampanjo pod geslom Stopimo skupaj, varno in zdravo v novo leto se je v teh dneh vključilo 62 cepilnih centrov po državi. Cepilna mesta so odprta s podaljšanim delovnim časom od 8 do 20 ure. Vsaki statistični enoti pa na eni lokaciji poteka nočno cepljenje od 8 zvečer do 8 zjutraj. To je v jugovzhodni regiji na voljo v Brežiški bolnišnici in zdravstvenem domu Novo mesto. Cepljenje je bilo na voljo pravzaprav ves čas in ta akcija je namenjena predvsem še večjemu ozaveščanju o pomenu cepljenja, ker vidimo, da se epidemija ne konča in ne konča. Premalo zaupamo v stroko, ob nizkih številkah precepljenosti pri nas poudarja Košerjeva. Zdravnikom zaupamo za zdravljenje ostalih bolezni, tule smo pa enostavno premalo zaupljivi in preveč podlegamo vplivom
tistih, bi rekla, nekih kvazi znanstvenikov spletu. V dneve cepljenja in s tem v njegovo spodbujanje so se še dejavneje vključile tudi lokalne skupnosti. V Mirni peči denimo se lahko občani cepijo jutri in v sredo. In sicer z koncesionarko je zdravstveno dogovoril, da bo v torek od 11. do 12. mislim, da v sredo pa od 16. do 17. ure možnost cepljenja tudi v Mirni peči. Vsem našim občanom bo na naš način možena preko Facebooka, preko vseh teh spletnih strani obvestili. Med cepilno akcijo se z izjemo otrok od 5 do 11 let na cepljenje ni treba naročiti. Povsod je, kot že doslej, možna tudi izbira cepiva. S cepljenjem želimo preprečiti ravno prvo, torej biti bolan, biti kritično bolan, potrebovati bolnišnično oskrbo in naj nazadnje sama bolnišnična oskrba najmalokrat v primeru covidne okužbe vodi na žalost tudi v smrt. V tem tednu je obenem okrepljeno število mobilnih cepilnih enot na terenu. Ponekod pri prevozu občanov do cepilnih mest pomagajo pripadniki civilne zaščite in Rdečega križa. Med drugim se lahko ljudje cepijo ob smučarskih žičnicah, v lovskih kočah, gasilskih domovih in okupovalnih središčih. Alkohol je še vedno eden izmed glavnih dejavnikov tveganja za povzročitev prometne nesreče. Zato že ves december Agencija za varnost prometa opozarja voznike, naj ne vozijo pod vplivom alkohola. Preventivna akcija pa ta teden do vključno danes poteka tudi v novomeški občini. Mestna občina, Svet za preventivo in vzgojo v cestnem prometu, skupna občinska uprava in policija so združili moči v veselem decembru in ta teden poostreno kontrolirajo promet. Povabili smo še zavarovalnico Sava, ki je pa priskrbela neke nagrade, ker navadno se voznike kaznuje za prekrške in podobne zadeve. V tem primeru bomo pa tiste, ki se vedejo pravilno, tudi nagradili. Ne. Nagrado prejmejo vsi, ki ne vozijo pod vplivom alkohola in to so bili med našim snemanjem kontrole prometa vsi vozniki. 0-0 je tak vedno, ker ne pijem, tako da je kar prav, da se malo pokontrolira. Rezultati v zadnjem letu sicer niso tako spodbudni, saj se je. Delež alkoholiziranih voznikov iz leta 2019 na letošnje leto 2021 povečal iz 10% na 12%, tako na ravni uprave kot na ravni policijske postaje Novo mesto. Podatki tudi kažejo, da je stopnja alkoholiziranosti tistih, ki vozijo pod vplivom alkohola, visoka. Zato znova pozivajo vse voznike, naj pod vplivom alkohola ne vozijo. Če že kaj spijejo, po domače povedano, ne gre za volan, pač pa voz drug oziroma sopotnik, ne, ki ne pije alkohola. Ne. Alkohol je namreč eden izmed dejavnikov, ki zelo poveča možnost za to, da se zgodi prometna nesreča in pa še bolj, da so te prometne nesreče z težjim potekom ali pa celo smrtnim izidom. Preventivna akcija poteka predvsem v popoldanskih, večernih in nočnih urah. Konec prejšnjega tedna je Ivančna Gorica prejela priznanje čebelam najbolj prijazna občina. V ponedeljek pa so v hiši Kranjske čebele v Višnji Gori prvič podelili nagrado Zlata čebela, ki jo je prejel dr. Lucas Alejandro Garibaldi iz Argentine za izjemne dosežke in pionirsko delo na področju promocije čebel in drugih opraševalcev. Zlata čebela je najvišja državna nagrada na področju zaščite čebel ter prepoznavanja vloge čebel in drugih opraševalcev pri zagotavljanju prehranske varnosti, trajnostnega kmetijstva, ohranjanja narave, biotske raznovrstnosti in kulturne dediščine ter posredno s tem tudi zdravja ljudi. Zlata čebela utegne, zlasti zaradi odločitve glede prvega nagrajenca, postati neka Nobelova nagrada v čebelarstvu in mislim, da je to sijajna stvar, ki veliko pove o čebelari po Sloveniji, pa tudi o naši državi in to ravno v letu, ko smo slavili 30. obletnico njene ustanovitve. Nagrado se podeljuje vsako leto, izmenjavajo se teme. Odboru za podelitev nagrade pa predseduje aktualni minister za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano. Sem bil v bistvu navdušen nad prejetimi prijavami, nad deli in naloga celotnega odbora je bila izjemno težka,
Med 17 odličnimi je bilo potrebno izbrati najboljšega. Jaz verjamem, da smo svoje delo naredili dobro, tudi prejemnik, dr. Garibaldi je izjemen strokovnjak na tem področju v svetovnem merilu. Gospod Lukas je z dušo in srcem skrbi za opraševalce, za čebele, raziskuje na tem področju, izobražuje, dela na promociji pri otrocih. Skratka, človek si absolutno to nagrado zasluži in še enkrat spet se je dokazalo, da Slovenija zna ceniti tudi tuje projekte. Da je prva podelitev nagrade potekala v hiši Kranjske čebele, ni naključje, saj gre za središče slovenskega čebelarstva. Mi vsi upamo, da ne samo slovenskega, da tudi evropskega in tudi svetovnega. Za ta namen je bila narejena in prvi odzivi kažejo, da smo na pravi poti. Prav včeraj je sicer minilo natanko 4 leta od razglasitve Svetovnega dne čebel, ki ga praznujemo 20. maja. Še naprej lepo praznovanje pa vam želim v teh dneh. Ostanite zdravi in v naši družbi. Lep pozdrav!